jaz reči lep dober večer. V programu je napisan, da bom jaz igral Bacha, v glavnem bom res Bacha igral, ampak prva skladba pa zadnja skladba boste pa nekaj drugega. To je bil meni, verjetno noben še slišal za tega skladatelja, Turlof Karolan. To je slepi skladatelj irski, ki je napisal skladbo Slepa Mary. Na koncu bom pa zaigral katalonsko narodno ples ptic, ki je veliko teh različnih variant. Najbolj znamenita je od Pava Casalsa, katalonskega čelista, ki je to tudi zaigral pri 95 letih v palaču OZN-ja, ki je dobil tisto veliko nagrado in je takrat tudi omenil, da imamo mi veliko starejši parlament kot Angleži. Skratka, Katalonci so imeli že v 11. letu svoj parlament. Dober večer. Vesela sem in počaščena, da nastopam zopet v prostorih Slovenske matice v družbi tako imenitnih pesnikov, pesnice Neže Zajc in pesnika Braneta Senegačnika. Včeraj sem imela zanimiv pogovor o poeziji in na vprašanje, kaj je vloga poezije, kaj je njena moč, me je prešinilo in nekako sem pred seboj videla eno podobo. Japonska kultura pozna umetnost in veščino lepljenja razbitih vas z zlatom in zelo močno se mi je zazdelo, da je poezija to zlato.
to lepilo, plemenito lepilo, nekaj lepega, nekaj dobrega, kar sestavlja skupaj razbite koščke sveta. In v tem duhu si želim, da bi tudi ta večer potekal kot možnost povezovanja skozi besedo, povezovanja samim seboj in drug z drugim. Jezik. Ko me pokličejo in povejo, da je umrl nekdo, vzamem jezik, ki raste na samotni poti okrog napol zaledenelega jezera, ko se race in labodi že stiskajo k nabrežju, iz sredine pa se širi hlad. Jezik ločja, ki živi pol nad gladino, pol pod njo. Nekaj sprehajalcev s telefoni razpravlja o potovanju v tople kraje, o težavni sodelavki, o negotovi prihodnosti. Nobena beseda ne potone. Vse lebdijo na vodi ali drsijo po ledu, lahke so, kot kolobari diha sredi tega zbledelega zimskega jutra. Tudi moje. Tehtam izraze, rečim besednjak, napol stvaren, napol tuj, da napravim dom za žalovanje in ga ogradim. Ko me pokličejo in povejo, da si pravkar odšla ti, tudi tak jezik obnemi. Kamni. Mrtvi nosijo težke kamne v deželo živih. Z vsakim dnem nova teža bližine, ki se ni razodela pravočasno. 3-krat sem te zatajila, prvič iz strahu, drugič iz sramu, tretjič iz pozabe. Zdaj štejem kamenje pred vhodom v svoj dom. Še malo in ne bo več izhoda. Bežim pozabo, strah in sram, v preživete oblike nemoči, a potrebna bo nova drža, da izidem zmagovalka v času pojemajočih ritualov. Nekakšno presenečenje, čudež vztrajanja, pogum za izstop skozi steno. Ali morda vizija brez sten iz vrat in vrat, prepišno prehajanje, vonj po zemlji. Zgodbe. Nemudoma ti pripravim nekaj zgodb, da prelisičim tvojo žalost. Na hitro odvržem tovor, razpiham ogenj, porežem vrvi in balon se že dviga proti nebu, poln toplih podob, ki zapuščajo hladno krajino. Še malo in že bo zunaj vidnega polja. Šele zvečer, tik preden padeš v sen, obmolkneš tako, da s tabo obmolknejo vse zgodbe. Izpraznjene iz nedoseženih višin, treščijo na zemljo z votlim hrupom in ni več mogoče zanikati teže dneva. Zdržati sredi padca, kolikor je potrebno, da zaboli, me učiš. Svetloba v avgustu. Tako radi bi verjeli, da rastejo samo otroci v zelenem kadru sredi visokega poletja, da vse ostalo traja v izobilju popoldneva, ko zadimljen filter vročine mehča poteze na obrazih in upočasnjuje dremave gibe, da se poraja brez kraja, kot hrana in pijača na obloženih mizah, kot vedno nove fige na težkih vejah, kot paradižnik, ki je obvisel v zraku tik pred padcem na tla. Da vse negotovosti, ki nas načenjajo po zimi,
živijo v nekih drugih hišah, kjer znajo ravnati z njimi bolj ponižno od nas. Poleti polnijo shrambe in se potihem že privajajo na mraz, kjer je vse na svojem mestu in je lepota le ornament, ne pa tudi svetloba v avgustu. Svoje glava v kljubovanju času, darežljiva v pretakanju in kruta v svoji nameri, da nam vzame vse podobe, ki nas ohranjajo v ravnotežju in nas ograjujejo od njene goste, zlate, zanesljive navzočnosti. Podloga. Kroj enak prvemu, z nekaj prilagoditvami, da se prileže rezu glavnega izdelka nad njim in telesu pod njim. Skriti dvojnik, pod videzom tih odmev. Zvesti zaveznik poleti hladi, po zimi greje, nevidni regulator blaži občutljivost kože, če ima glavni kroj veliko šivov, ki dražijo. Odblesk razkošja sredi revščine, vezivo med notranjim in zunanjim, privid. Pod težko pletenino sveže valovanje, pod prosojno tkanino diskretno varovalo, sramežljiv obstred golote iz drugih časov, vsiljivec v dobi hitrih premen in sproščenosti, ki skriva brezbrižnost do neskladi. Ponižni posrednik, ki zapolnjuje nevidno vrzel stvarstva, neopaženo in precizno, z diskretnostjo stare skrbnice hiše, ki vsak večer preveri, ali je vse na svojem mestu. Slika. Sanjala sem tvojo srečo. Imela je spokojen obraz starca, kakršen nisi postal. Vse naokrog mize smo sedeli in ničesar se nismo bali. Zato sem vedela, da ne bo pesmi iz teh sanj. Pesmi ne piše popolnost. Vseeno si želim napraviti zaznamek. Toplota ognja, ki jo slišim osvajati hladne stene kuhinje, ledena burja, ki jo vidim v zblazneli krošnji hrasta, svetli zven skodelic s čajem, ki jih odlagamo previdno, kot da smo odrasli, in spoznanje, budnost sredi sanj, da take sreče nikoli ni bilo zares. A ker nismo ne vstopili v prizor, ne iz njega izstopili, le zagledali smo se v njem kot potrditev misli, kot odmev želje, je morda vse res, kot na Vermeerjevih slikah, kjer še vedno sije svetloba. Izgubljeni sin. Tudi oče je bil nekoč izgubljeni sin. Zato danes ve, da je vrnitev blizu. Zato danes ureja bivališče in obrezuje drevje, ker ve, kako se zaraste ljubezen, kadar čaka. Da veje stemnijo nebo in oslepiš od slutnjene urja, da noč nima mej, ko strah plodi potomce, ker pot domov je ena in samotna, poti v svet pa je neskončno mnogo. Ta vzgib, da raniš, ta nuja, da te zaboli, ta sla, da se iščeš v odsevih, ta norost, da ugrizneš in zbežiš.
in ve, da je treba ustrepetati ob norenju lastnega srca, potem ko v sanjah zagledaš ostarelega očeta, vse manjšega sredi podivjanega zelenja. Tedaj se tehtnica pravičnosti zdrobi v prah. Vse ptice neba spremenijo smer, vse poplave presahnejo, vsi boji potihnejo, nebo je spet svetlo in mirno. Popotnik postoji sredi nenadne jasnine in zapre oči, da jih kot prvič poljubi sonce. Predstava. Ta, ki sedi v kotu, nerodno mencaje odslužen šal, pogledujoč v tla, kot bi nekoč tam nekaj izgubil, ta bi rad nekaj povedal. Nad njim ni žarometov, da bi videli, kaj išče. Samo neskončno trajanje zadrege, o kateri nekdo iz publike reče, da je pristna ali prisrčna, nihče pa, da je edina na tem odru zares resnična. Da je pred njo, ki se pne kot mreža, da prestreže mimogrede navržene besede, vse ostalo obsojeno na pozabo. Še preden bomo zapustili ta prostor iluzij, ne bomo o zgodbi vedeli nič. Tu je, da zastira. Zato gledam samo še van, ki sedi na robu, in čakam na trenutek, ko bo na sredini odra zaradi napake ali nerazsodnega poguma stalo nekaj tako lepega in mogočnega, kot je človeško telo, sključeno in zazrto vase. Še zadnja. Solze. So solze, ki tečejo skozi stoletja, skozi različne oči, iste solze skozi različne oči, otrok in otrok njihovih otrok si slišal govoriti stare. Le zdi se, da pretaka vsak svojo zajezeno skrivnost. Take so te solze. Ko jih pretaka eden, jih pretakajo vsi. Ker jih pretakajo vsi, jih pretaka ta eden. To niso solze žalosti ali veselja, pač pa tega, kar je brez imena, a daje vsemu ime. To so solze tega, kar je zunaj vidnega polja, ko se peljamo z morja nazaj k minljivim stvarem in ki se včasih, kot hipni poblisk gorečega zahoda v vzvratnem ogledalu, zgodi. Hvala lepa.
to je bil menuet, dva menueta iz pribavljanja v G-durmu. Prej pa tudi tako lepo omenjena, mislim, lepa pesem, Svetloba tudi v Augustu. Tega nisem mislil, ampak bom pa to v G-duru, to je pa skladba Preludij, tudi iz G-dur suite, ki je v bistvu največkrat izvajana skladba na violončelu. Tako pravijo.
Dober večer. Tudi jaz sem vesel tega večera in sem hvaležen Slovenski matici, ker nudi domicil, prijazen domicil poeziji, tudi tisti poeziji, ki je ne zanima samo to, kar je danes, ampak jo zanima tudi to, kar je danes in je bilo včeraj in bo jutri. Vesel sem, da lahko nastopam z dragima kolegicama in spoštovanima pesnicama Nežo Zajec in Miljano Cunta. Hvaležen sem mojstru na čelu, ki okrog nas odpira še širše prostore, kot je ta dvorana. In sem hvaležen vsem vam, da ste prišli in smo skupaj ob poeziji. Naslov prve pesmi najbrž ni veliko presenečenje. Človek Johann Sebastian Bach. Pero, črnilo, list in tipke. In ti. Mogoče ni bilo dovolj za srečo, kdo ve. A vendar se pogosto zdi, iz tega si je spletla gnezdo večnost. Zakaj si? Kje si? Kaj je to, da si? Vprašanja, prva, zadnja, karavane zmot razpuščajo se. Tam je jasna pot v resnobno vedri igri zvezdami. Ti, človek, kdo je kakšen, si jo odkril. V kristalih tvojih zvokov vsak postaja ti. Zares, kdo ve, če to bila je sreča? To, da tišina znotraj je vse večja. A šel si in si tu. Si, kar si bil. Kdor je od te samote, se ne izgubi. Zahod. Svinčeni prah posut je prek obzorja. Požar napol resničen, noč nad njim. Kot davne ure sije rob pogorja, a nekaj v zraku hoče, da molčim. Iz neme žalosti oranžna pesem, to, kar sem bil, zahaja. Raste hlad, vseeno je jesen ali pomlad, če vse molči, če vse sprašuje, kje sem. Pogled, ki boža stene, dreveni. Ne moram se več dotakniti tal, vse moje ulice so struge pozabljenja. V nov jezik se prevajajo stvari, nezadržen je nevidni val, ni več besed, predaleč je že do življenja. Barve. Tako lahkotne barve, da letiš skozi sebe v svoj nedosegljivi si.
Nad mesta so priplule ladje ur, od vse povsod. Vse je daleč je, vse je tu. Modrikasto temačne gmote so nad Krimom, prikazni ogromne in breztežne nad Zahodom. Vse zgodbe te svetlobe imajo isto usodo. Tako izboči se nebo nad zgodovino. Umrli so pustili odprta vrata. Zdaj se življenje širi vse smeri. Le zdaj, morda samo ta zdaj je vedno. Karkoli je, odkoder že prihaja vse to, da smo in nismo, ta brezbrežnost je bolj resnična kot misel, upanje in spomin. Belerofont je nenavaden grški mitološki lik. Je lik nekoga, ki je zblaznel od krivičnosti. Bil je velik junak, storil je velika plemenita dela, najznamenitejše, da je pokončal pošast Himero. Vendar so mu pripravili mnoge spletke, bil je lažno obtožen posilstva in je zajezdil krilatega konja Pegaza in se hotel povzpeti na Olimp, da bi Zeusa vprašal, zakaj toliko krivičnosti na svetu. Ampak česar Zeus noče, to se ne zgodi. In tako je Pegaz z velike višine Belerofonta stresel s hrbta in je pristal v Kilikijski pustini, kjer je blodil do konca življenja in se izogibal vsakemu človeškemu stiku. Belerofontov padec. Z očmi žarečimi od mrzle groze, ošine zrak Kilikijske pustine in prsti, ožgani od Pegazove grive, lovijo kaj? Kaj sliši, ko zamolklo hrope? Obleka zdrsne, vzide vročna luna, stene boja, zavratni nož besed. Raztrgane so vse krvave zanke let, rogati lev pa še ubit privide bruha. Zato je hotel pred Boga, da vrgal bi resnico mu v obraz. Resnica je, da ni resnice, ti si laž. Zdaj ves, kar ga je še, je blodni krik. Zakaj? Ki se razlega tu, kjer ni nikogar. Oči žarijo, slepe kot usoda. Sonet na temo Pertove skladbe Ogledalo v ogledalu. Nihče ne ve. Nekdo je rekel, tišina ima oči. Nekdo je rekel,
temno zlate. Nekdo, da z njimi vidi skozi vse čase. Nekdo v njih piše, da te ni. Je voda, ki priteka od nikoder, svetlikasto pršenje česa. Je travnik, ki se van oko pogreza v zelenem vetru svrhu sode. Kapljajo zvoki, ti odhajaš navzven, navznoter, črte se topijo, nihče ne ve, življenje je prosojno. Nihče ne ve, kaj se zares dogaja. Notranji dež ti moči kožo. O, blizu čas je, ko stopil boš v tišino. Ves svet je par besed. V to, kar si rekla, zajela si ves molk. In z njim vse to, kar veš in česar ne, resnico iz nevednosti in solz, življenje, ki od sebe globlje gre. Zelo navadni, skopi stavki, komaj kaj. Besede pa so se odprle kakor okna, žareče od smrtno vrtoglavega opoja. In šla je ura, ki se reče ji nikdar. To, kar si rekla, je včeraj, danes, jutri, ves jaz, vsa ti. Kako se vendar to zgodi? Okostja želj in upanj, vere, žalosti. Obzorje, ki zadira vate slepe oči. Samota, ki nabira kakor kri se v ustih. V svet je par besed, nihče jih drug ne čuti. Za konec bom pa prebral še eno pesem, ki je ponavadi ne berem na recitalih. Ponavadi na recitalih ne berem pesmi s zgodovinskimi referencami, ampak prej je naš mojster na čelu omenil, da bi mogoče rad slišal to pesem, pa jo bom prebral. Torej, Vrtiljak jaza. Pošasten Bog ujet je v mojem jazu, resničnejšem kot svet, podobnem plazu, vrtincu svetih zmed in smerokazu. Človeštva slepi je nemir, njegovo vzvišeno igrišče, sam sebi bakhovski izvir, v krvavem vetru sebe išče, sam sebe pije in časti, usnjeni plašč tovarišije. Stoletje ni zardelo, polno krast se občuduje v ogledalu epopej, ljudje pa v sveti zgodbi so balast, odvržen v gluhem rogu. A on, središče je noči, otožni čarodej, ki se vrti v vse bolj pijanem krogu, v resnobni igri brez pomena, razpet med bit in nič, je sam svoj plamen in v senci Božjega imena je clja tesnobno
in preklicuje. Amen. Resnica drznosti je slepa za resnico. Kako se ta zgodi, pa skrito je s tišino. Včeraj zvečer sem bral na pesmi sodelujočih pesnikov in ko sem prebral pač to pesem, sem začutil, kaj bi šlo tukaj dejansko zdrava, ne. In tukaj je ta znamenita, kateri pravijo tudi najlepša sarabanda, iz 5. Bachove suite v C-molu. Kdo se bo mogoče spomnil iz Bergmanovega filma Kriki in šepetanja, kjer je Bergman mojstrsko vpletel to. Pa bom pa zaigral še na drugo sarabando, pa mislim, da se bo lepo navezala na Nežino poezijo.
Najlepša hvala vsem, ki ste danes prišli. Iskrenost pa se tudi zahvaljujem najprej Ignaciji Fridel Jarc, da je omogočila ta večer, pa tudi predvsem Miljani Cunti, ki je bila takrat urednica in je omogočila izid moje zbirke. In sem sploh hvaležna obema pesnikoma, Branetu Senegačniku in Miljani, s katerima se, moram priznati, čutim nekako notranje povezana, kar ne moram reči, da sem še s kom v sodobni slovenski poeziji. Hvala. Kljub temu, da moram poudariti, da so, bom rekla, tudi to je v redu naše poetike zelo različne. Pesem. Saj nezamenjevanje lastne usode z ničimer razen seboj. S poslanstvom od Boga to vedeti, bdeti je nad umom slehernega državljana vojne. Res. Variacije so na temo miru. Rad šepetal bi v maternem jeziku, rad napev zaslišal bi v materinem klicu, mrmral v čelo z marmornimi ustnicami, neznatnejšimi od v galebjem očesu snežinke. To vesta le Krečanka in njena ptica. A dar vate je vročen spreminjanja, ne glasne metamorfoze, a cele svobode, brez katere ti preminiti ni. Nenadejano, vse opredeljeno se šele zdi z začetkom, kjer si le še ti. In ne utemeljevanje ljubezenske poezije, le sprejetje vase od Boga pomoči. Tedaj razmerje je neslišno, kakor poslednja glasba brez melodije, s trpljenjem telesne, predvsem krivde. Gluhonem. Da nikomur ne bi pisal, ko ljubim vedno vdano, da nikogar ne bi slišal, ko pisal bi izbrano, da pozabil bi, kdo nisi, se ustrelil v oči, da zadnjič zagledal bi jasno misel o resnem pogledu slepe ptice, onstran brezbarvnih nebesnih vrhov, preveč belih senc je posvetilo okleščenemu dekletu sred bregov babilonskih besed iz solz
ustanovitelj bil je liturgije. Božič. Odprite pročelja sonca, slavite težo poslednjih dni, saj brez zavedanja jokanja gore v ljubezni nihče ne preživi. Padla je tišina noči, trpljenje je samotno, žalostna je kri. Segaš v senco svetlobe, ker jezik več ne govori. Odkrit zgodovina. Odkrite veke okamenelih oči. Dvignite svetle sence iz žalostnih hlapov časa, očistite temne votline starih pogledov, preiščite plošče nagrobnih spomenikov. Ostanite trdni med žametom las. Zazrite se v oslepljena, prestreljena zrkla, odprite v večeru zabodene izvotljenje mraka lačne oči. Postanite sledniki svetih noči. Znanje. Poznaš ga, čeprav ne veš od kod. Spoznaš ga po pomenu pomoči. Je spremljevalec večne prerokbe, daje na znanja nevarnost skorajšnjo, ko pred neusmiljenostjo svari, je zadnji varuh groze, pretenja in jokanja v skrivnostnosti. Starejši od vseh navzočih, manjši od knjižnosti, psalme vse uspe pogoltniti. Ko raztegne dan čez kope, se v petju njegov ton ne izjalovi, a ostaja raven glas, prav kot bdenje ob smrtni posteli. Roman ali pevec sladki? Ne. Samo pesnik stari, pradvic Simon, te lahko pomilosti. Postelja. Se uležeš v posteljo čisto, umreš dokončno. Se nezavestno brez diha rodiš. Za materjo jočeš, ker veš, da ob letu osorej več ne oživiš. Zavračaš preživetje duš. A ne dostojanstva tistega napovedovanja nemilosti, da vse je podlaga duha, da umetje zahteve sluha, ne uklanjanja ljubezni in ne delni trenutnosti. Ker brez sape vedno nekdo na pragu tvojem krvavi, saj ne zrak, ampak prostosti želi, ker le v zakleti zvestobi svetlost pregovori, pesmi, čistost, božanska neuklonljivost na pragu smrti. Sebe preseganje. Uspenjanje na kor, na cesti do žrtvenika, kjer nihče ni nikdar umrl, edina poznam pot. Kakor vzhajanje iznad gore jesenske žarke skrije uganka nečarnih števil, v sedanjost se zarije, da v lasten pas se koža izvije. Čaščenja nesreče odil, sedete le v pesmi veseli, kakor na vešalih opomin, kakor 2 dneva pred rojstvom, odpovedanje od plodu še brez glave slutiš, ker zame si edino ti, ves čas ob meni živ.
peti v snu. Kričati z molčečimi ustnami, da ti zastane kri dokončno, nikdar več spregovoriti ali ljubiti. Časa žalostni prestop v središče nedelje, da rodila bi brezmejna se tesnoba tihote, ker veš, da sam ne govoriš. V igri. Že od nekdaj vero in molk vseh neblagoslovljenih razumem, obstajanje in vsem dolg z ljubeznijo mrtvim darujem. Žal mi je, odpusti mi, da verjamem le v tebe, sina, in ne sprejemam v vers nikogar iz sveta nemira, razen brezglasnega potomca. Zdaj sem tebi kos. Zakaj ostal si tam? In jaz sem mesto tebi odstopila, na cesti gol se nisi več nazaj ozrl, s telesom na pol si vame se razprl, da verjamem le jeziku ženina potohodca. Ne sirena, a si bila iz Tivolija. Zakaj si mene izbral? V obleki iz plavih senc in listja si vse izdal in jim pokazal vero v nespremenljivost. Me stal pobral in spet dvignil v višave božanskih žena, zakon izdal, preteklo zanikal, da bi prazen čas utrdil brez želja slehernikov. V telesu iz morja in trave si mene dovolil, dopustil predstavo o vetru in mani, ko prižel si me k sebi natanko, kakor bi sebe razbremenil, človeka odprave. Prenašalec brezupen besed, odmita k slepemu glagolu Jeremije, naprej do pomena v svetem jeziku, sebe osvoboditve. Deklica o ljubezni v naročju mrmra brez ustnic, jamra iz spomina, o sreči ne upa. Kakor smrt očeta iz teme, strahu spoštovanja namen je, da sleherni v meni sen je kakor govorjenje v dlan Božjo. Zakaj mene si izbral, da s teboj predstavljam prečenje večno poti, da sestavljava križ v pesmi visoki, ker ni vsak strah odvrnljiv in je teha človeka neznosna, se klatim naokoli, ogolela in bosa. Senca. Odtlej ima vsako dete v snu obraz tvoj vdan in uslužen, ki ne trpi le, ko v ust ne zre in ve, da bo ljubljen. V belo senco se upre, ko ta v mraku zleti v večerno, to žal ne bo. In samo ti veš, da sva lahko še tišje, kakor da sva mrtva, in še višje, kakor bila bi nesmrtna. Tako le ljubezen duhovna nad sleherno resničnostjo, napovedjo, nado ali slutnjo vere je sposobna in smrtonosna. Saj v novembru še sonce sije, ko se zemlja trese, srce ječi in vse rahlja le bela kri, da zanašati se ni na misel nikogaršnjo, razen na telesno slovo, to steno previsno.
Večnost. Saj večnost dovoliti noče, da bi ne razpadala v okovje, ter se brez sledenja uri razmerje ljubezni uresničuje, ker ne staro očaščenje višje od nekdaj neizrečeno jadikuje, kot dva pripravljena sta na neimenovanje novo, čeprav vse naokoli nerazumljena. Telesi brez oseb, ugledani sta čisti, se nenadoma zagledana sta, načeta v skritosti, kakor usposabljanje za smrti nosno. Na plečih svečan krik odrezan od censke rubov v nepozabi povratnega jezika nemih sten v precepu more, od katerih odmeva zaprtost v res od življenja gospodovega. Saj ni čudežev, ni, je le ples ob svete gore vznožju in razpadanje nebesne svetlobe. Upanje. Prazno, brezletno tuljenje, neosvobojeno od izliva v grenke misli samotne, kakor le napevne mine, ko te upomni, ko te vnaprej izkoristi, ko te ima pod kožo, ko te vzame brez milosti. Glasba, šumenja trave, sijanjem brezizhodno, radost, da te zaduši s tisočletnjo prstjo nelastnega upa. V razmerju brez strasti, izlobanjenje notranjosti v požiralni klije, dere v oči, izgovarjanje mučnosti za dosego krika, da bi žarki skozi srce se skrili. Vzetje. Osiromašiš še tihoto za ljubezen čudno, tap, tap, tap. Mači podplati v mah, odrešenje besed v dah. Smrt ni na vratu, duh sveti, ki je v meglicah edini od živih in mrtvih med nama navdahnjenih ust. Ker zavedno odvzeto je telo, daj, da se poljubiva. Saj iztelesila sva trenutek. Krivica. In zazdi se, kot bi ti bila dovoljena blaga čistost, kakor bi prepovedana ti bila istost, da priznana bi ti bila telesnost misli ter potrjena začasna bitnost. Žalost, večna kakor bolečina, se dosegla te znana krivičnost, od teh napovedana iskrena bridkost, je le zadnja, kalna solza. Ganjenost nepopolna, ko umanjka poslednja kri. Sva v eno zazrla se oba iz luči, dva spremljevalca poti na spremenjenja višjo goro v obleki bolna, nevedna v hierarhiji sužnja, drgetavica srca iz prsti, svetilnika lastne smrti. Ob svetilniku. Na skrajnem robu opustelega otoka stara vdova hrani zame dom. Tam je kraj moj,
ki na pročelje morja spleči skalnatimi meji, kjer padajo valovi med telesi divjimi in kjer prepad mrtvi še zadnji las bitja, da ne veš več, kdaj kdo spi in kdaj kdo tam glasno bdi ob grenki slani bridkosti. Le ga lep jekne tja v dni, kjer je sam blesket solze, poslednji val s ptico in oglašena beseda z mirom. Kjer se glas najvišji vetru upira, s podzemnim ključem vrata v svetu odpira. Tam doma so lepote, tam petje moje slišno igra, saj ni več samote, ker dosegal sem celoto sveta neprividnega. Zdaj bi pa še zadnjo pesem, ki je pravzaprav, kako bi rekla, razrešitev, bom rekla, tega naslova brez slovesa. Vzdih. Ne premakneš niti stiha v zraku Septuaginte, Boga v zarji umiješ, ustaneš šele ob zori brez sleherne izenačitve. Po vratih domačih razbijanje, plazenje gluho. Ne razmerje do kruha, a mleko le ponudiš v izgorevanje zlu, na začetku umiranja hvale svetemu duhu. Ker preden je bilo življenje, ni bilo pravice, v pripeki zmrzneš sam sredi mahu. In nenadoma vem, da če slovesa ni, zamrla sva v nesmrtnosti. Zdaj pa mi dovolite še, da bi napovedala svojo naslednjo pesniško zbirko, ki bo izšla zelo kmalu, še letošnje leto, in ima naslov Samoten svet. Prebrala pa bi za čisti zaključek še eno pesem, ki mogoče nekoliko več kot ostale moje pesmi dovoljuje nek svetov izhod in upanje. V jutru. Prišel k meni boš, sijajem večnosti od tod, z razpraskanimi dlanmi, globoko molčeč v nemilosti. S čelom, odprtim volji, brezbrežnega ostanka moči, okamnelega srca in duše, a z uganko od onstran, s pozabljenimi besedami na ustnicah. Kakor neznano kdo, poznaš me v jutru, brez dotaknjenja kože, vsako celico beline, kakor bi jo prehodil, vsak kratek most do zanetenja bolečine z nogami nevidnimi odnesel si me visoko, visoko, kakor lačen duh, in ostarel laješ konca telesa krotkosti, osamel up, ki ne da ne sence, ne spokoja, brezglasni sunek skozi celo telo. Nesrečnik kdo, ki ne prizna upora, svetli mož, rojen v jutru. Najlepša hvala. Rečeno na začetku, torej pesem ptic. Torej, ko se je pojavil pri tej nagradi v Palači Združenih narodov, je Casals povedal, torej oni
živel, ni hotel živeti v Frankovi Španiji, ki je dobil to nagrado, je tudi po 40 letih je prvič javno spet nastopil, ki je star 55 let, in je rekel, preden je začel, je rekel, mir, mir, mir. Hvala našemu glasbenemu mojstru, čelistu profesorju Vladimirju Kovačiču. Hvala vam za vaš izjemen dialog, glasbeni dialog s poezijo. In hvala vsem trem matičnim avtorjem iz pesniške zbirke Mozaiki, ker ste danes tukaj v tem prostoru obdani z častilci slovenske besede, besedo zapeljali na pot presežnosti. Prosim, še en velik aplavz. Milijani Cinka, Neži Zajc, in Branite Senegalčnika. Na oder pridružite se mi tu. In hvala seveda tudi vam. In kot je rekel naš glasbeni mojster, ponesite s sabo mir. In kot je rekel Brane, za včeraj, za danes in za jutri. Hvala lepa in lep večer še naprej.